Pozdravljeni! Dobovec je porezal krila mlademu meteorplastu in se vrnil na prvo mesto. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. V Ljutomeru je meteorplast potiho računal na presenečenje. Zdelo se je, da je Dobovec ranljiv, a serijski prvaki so odgovorili na šampionski način. Mlinše se ne morejo otresti prekletstva vodstva. Še na četrti tekmi so prišle v prednost, treh točk pa tudi tokrat ni bilo, tako kot tudi ne za Stevnico proti Siliku. Ženska reprezentanca je imela na Češkem generalko pred zaključnim delom kvalifikacij za evropsko prvenstvo. O prihajajočem reprezentančnem premoru pa smo zbrali najlepših 10 zadetkov prvih 4 krogov. Začenjamo pa na obali. Na Bonifiko je prišla zasedba dobre polja. Po treh odigranih krogih Bronx doma še ni imel zmage. Zasedba dobre polje pa ima Bonifiko v lepem spominu. Na zadnjem gostovanju je bilo namreč 2-2. Gostje so začeli vzpodbudno, Stornat je v 6. minuti prehitel tako svojega čuvaja kot vratarja Mordeja ter z elegantnim lobom popeljal svoje do prednosti. Dobre polje je znal uspavati tekmo. Bronx se je trudil, v 12. minuti pa uspel poravnati rezultat z prekinitve. Igralci v rumenih so dobro zaokrožili, z razdalje pa je bil uspešen Peroša. Ob odmoru so gostje držali točko, v drugem delu pa je Bronx prevzel vajeti igre v svoje roke. Odlično so vnovčili prekinitve, sprva je zadel Kamenčič, potem pa je slabše postavljeno obrambo po kotu matiral še Stanič. V 37. minuti je bila nova prekinitev. Zajc si je nastavil žogo in še četrtič matiral obrambo dobre polja. Varovanci trenerja Kaljeviča so v drugem delu izkoristili bonus prekrškov. Z 10 metrov je Peroša za hrbet vratarja gostov poslal še 5. žogo. Prepričljivo slavje za Bronx, ki kaže povsem drug obraz kot v lanski sezoni. Videlo se v prvem polčasu, smo si takoj začeli ustvarjati neke priložnosti, ampak spet, bom rekel, ni bilo tiste želje po golu. Tako da, bolj v drugem polčasu smo se malo sestavili, tudi nasprotnik je malo fizično padel in smo zabili 2-3 gole in pol je bilo lažje igrati. Pol smo se sprostili in tudi pol, mislim, da na koncu zaslužijo zmage. Čeprav v prvem polčasu iz 2 proti napadov bi lahko dobre polje povišalo na 2 oziroma 3, 3-0 bi bilo lahko spet na 5, tako da moram pohvaliti vse na moje fante, da so zdržali ta pritisk. Mi težko igramo tašne tekme, ko je tempo zelo nizek, ko se ekipe postavijo nizko, ker moraš imeti neko kvaliteto v napadu, da lahko odigraš kakšen hiter pas, kakšno prednostno podajo in tle smo malo se ostajamo za ekipami, kot so Dobovec, Vrhnika in tako dalje. Ampak delamo naprej. Ta zmaga, prva doma, nam je bila zelo pomembna, da zbiramo pike in da jih začnemo končno zbirati doma. Mislim, jaz sem zadovoljen, kako fanti trenirajo s prisotnostjo, tako da, kot sem rekel, veliko zahtevam od njih in vem, da sem naporen, ampak rezultati se vidijo in moramo samo tako nadaljevati. Upamo, da ne bo nekih poškod še kakšnih, da se bo zdaj še staneš in se nam pridruži nazaj po reprezentančni pauzi in da pol se pripravimo na zasednji krok, kjer moramo obvezno pač probati še bolj dvigniti ta nivo igre. Zmaga na primorskem derbiju je dala krila Oplastu, ki je šel pogumno na gostovanje v Zagorje. Mlinše so bile še tretjič na uvodnih 4 tekmah pred svojimi gledalci. Potem, ko v prvem delu ni bilo golov, je že v prvih sekundah nadaljevanja Lipovšek tresel za 1-0. Le nekaj sekund je minilo, ko je bil rezultat znova poravnan. Po kotu je bil na drugi vratnici pripravljen Mohorič. Zdaj so bili bolj pogumni rdeči kobarici. Mlinše so bile preveč ležerne v obrambi, tako je žogo ukradel Bešter in premagal nemočnega kralja.
Napaka pri izhodu iz obrambe je botrovala tudi tretjemu golu Oblasta. Šturom je na pladnju ponudil žogo Kovačiču, rdeča desetica pa ni zgrešila. Nenše so šle na vse ali ničim pustile nebranjeno mrežo. Odločitev je kaznoval Bešter. Oblast se je tako maščeval Mlinšam za zadnji poraz v tej dvorani, ko so izgubili skar 6-1. Ma, jaz mislim, da smo se kar dobro pripravili na gostitelja. Vemo, da je to izredno trda, težka ekipa, ampak mislim, da smo v prvih 15 minutah prevladovali. Potem smo v zadnjih 5 minutah prvega polčasa malo padli in je to domačin izkoristil in je imel par takih šans, ki si jih ne bi smeli dovoliti. Tako da nismo bili prav zadovoljni, kar se tega tiče. V drugem polčasu smo dobili v prvi napadu gol, tako da smo se že malo bali, ampak na srečo smo izenačili takoj, potem pa mislim, da smo skozi celo srečo ne bili boljši in zaslužimo zmago. Neče, ko pametnega ga povedati po takšni tekmi, čestitam gostom za zmago. Nam se je na žalost ponovila četrta tekma, kako je bil copy-paste v prvih treh tekmih in ne vem. Pač ponavljajo se nam osnovnošolske napake. Namesto, da tekmo mirno odigramo do konca, si jo mi sami zakompliciramo in pač, ja, to bi pripeljalo do končnega rezultata. Ampak, kakor sem že v dveh izjavih povedal, sezona je dolga. Ja, slab štart, mogoče dober konc. Upamo, mi delamo naprej, nič ni izgubljenega, tako da glave gor, naslednji čez 14 dni nova tekma. Džikovič je dobil zopet priložnost v vratih Silika, kljub temu, da ima za konkurenta prvega reprezentančnega vratarja Berzeljaka. Sevnica je računala predvsem na visok tempo, trener Zakšek je imel na razpolago 13 igralcev. Videli smo že avtogol Dejana Pirca v prvi minuti, njegov soigralec z enakim priimkom Matej pa je kaznoval Siliko, ko je ekipa z vrhnike preveč pogumno krenila v napad z vratarjem. Prvi polčas je kljub temu vajeti igre v svojih rokah imel Siliko, ni pa več zadel do odmora. Točka preloma je sledila v 5 minuti nadaljevanja. Takrat je Pirc sprejel drugi rumeni karton in posledično rdečega. Z igralcem več si je Siliko priigral prednost. Vrhničani so začeli pospravljati svoje priložnosti v gol. Vesel je močno udaril z levico, v 30. minuti pa je na levem krilu zbežal Suban ter z elegantnim dotikom ukanil Kuharja. Sevnica je popustila. Igralci iz mesta ob Savi so v 36. minuti prejeli kar 2 zadetka. Cjuha je bil uspešen z bližine, podosojeni 6 metrovki, pa še kapetan Jandrič, ki se počasi bliža 100. zadetku v prvi ligi. Trenutno je pri 92. Na 7-1 je rezultat postavil Suban, poraz Sevnice pa je omilil Lužar po atraktivni kombinaciji. Siliko je prišel do prve letošnje zmage na gostovanju. Mislim, da ni bil tako slab prvi polčas, razen priložnosti golov. Goli štejejo, ne umetniški vtis. Umetniški vtis ni bil slab prvi polčas, ampak goli so pa štejejo goli. To se je zgodilo v drugem polčasu in seveda je bil boljši drugi polčas. Malo smo se v garderobi pogovorili, malo dogovorili in stopili so drug polčas fanti na terenu in mislim, da dal veliko golov in zasluženo zmagali. Pa kakor zgleda visok rezultat, ni enostavno. Ni enostavno skozi napadati, graditi sebi naše ekipi. Tako da moram reči, da sam na koncu moram biti zadovoljen, ne moram biti nezadovoljen. Sevnici pa čestitam za fer, pošteno igro in želim im sreče naprej. Imate 14 dni do pauzo, kako gledate naprej prvenstvo? Ja, prvenstvo bo zanimivo, to je maraton.
zdaj je pauza, zdaj nam grejo vse igralci v reprezentanco, tako da bomo ostali brez ekipe, neki bomo probali sestaviti naslednji teden, kakšno prijateljsko tekmo, tisti, ki ostanejo, ampak za nadaljevanje prvenstva pa tako, bo kar zanimivo, bom rekel tako. Ni ena ekipa, ki izstopa, ni več to tisti dobovec, ki je bil včasih, je še najboljši, ampak smo mu bliže vsi, tako da bo kar zanimivo do konca. Mislim, da bo kar vse, od vrha do dna bo zanimivo, tako da se veselim nadaljevanje. Dogaja se na mesto zdaj že zale četrta tekma, en polce dober, en slab. Ne vem, kaj naj rečem. No. Najprv polce se kosamo, pokažemo, da lahko igramo, pa razpad sistema, ne vem. Zdaj imamo dva tedna časa, treningov, malo premora vmes, da treniramo, da na treningu pokažemo, da dodelamo stvari, potem pa naslednjo tekmo odigramo, tako znamo, dva polce časa, ne samo enega. Pač, prvi polčas je bil res verjetno naš najboljši do zdaj, kljub temu, da smo že v prvi minuti spet dobili gol po neumnosti. Potem izenačili, imeli tudi dve zrele priložnosti, da bi povedli, nažalost nismo, ampak kljub temu mislim, da je bila na igrišču ta prava energija, ta prava borba, da je vse klapalo tako, kot je treba. V drugem polčasu pa pač, začeli smo dobro, ti srdeč kartonosti pa v bistvu čist preseku. In takrat naprej je pač vsak je nekaj igral v krču, nismo znali več se nekot povezati, sledili se z napake napako in pač tam ni bilo pol več nekega povratka. Pač treba je bilo tekmo delati do konca in se pravim, ne vem, pač prvo polčas res super. Ja, pač mi tako bomo mogli za 14 dni res ločne stvari probati, če bolj izpilt, mogoče tudi z dečki malo na psihi narediti, kajte sigurno ni lahko po takem prvem polčasu, pa potem na koncu tak poraz. Pač treba trenirati naprej in pa probati povezati dva taka polčasa. Jaz sigurno, da če bomo delali tako, kot do zdaj delamo, da enkrat bo sigurno se stvari poklopile in se pravim, drugače pa nijem danes kaj reči, siliko zasluženo zmago in tudi čestitam, želim srečo naprej. Mi pa bomo pač mogli točke iskati nek druge. Polni skupiček po treh krogih, na drugi strani pa serijski državni prvaki. Derbi kroga je bila tekma med Orplast Šicbara in Dobovca v Ljutomeru pred polno dvorano. Poglejmo.
videlo se je, da ima gostje ogromno izkušenj. Nam še te izkušnje manjkamo, borili smo se, dovec je izkoristil naše napake. Nam se neke stvari niso poklopile, ampak zasluženo je dovec pokazal, zakaj je trenutni aktualni prvak in zakaj igra Ligo prvako. Pričakovano težka tekma, mogoče rezultatsko ne kaže tako, ampak na terenu je bilo čisto drugače. Pravi derbi, prvi proti drugim, tako ste rekli, tri zmage oni, se pravi 9 pik oni, 7 pik mi. Borba za prvo mesto, ne? Tako da lepo je bilo vidjeti polno dvorano, tako da super tekma. Bilo je izjemno igrati pred toliko ljudi, pred tako publiko. In mislim, da če nadaljujemo s takimi igrami, bo ljudi vedno več. Tri zmage v gosteh, ena doma v tokratnem krogu. Oplast je bil 4-1 boljši od Mlinš, 7-2 je bilo v korist Silika v Sevnici. Dobovec je Meteorplastu očital lekcijo 6-1. Bronks pa je vpisal gol manj proti Dobrepolju. Na lestvici imamo zdaj novo vodilno ekipo in sicer Dobovec, ki ima 10.9, pa Meteorplast Šicbar. Tretji je Siliko z 8, po 7 pa sta jih zbrala primorska predstavnika Oplast in Bronx. Potem sledi prepad 6, remi imajo vknjižene Mlinše, Sevnica in Dobrepolje. Prihodni teden Liga počiva zaradi reprezentančnih obveznosti, v petem krogu pa se bodo 14. oktobra pomerili Oplast in Sevnica, Dobovec v Rogaški čaka Bronxe, Mlinše so v Videm Dobrepolju, derbi bo pa na Vrhniki, kamor bo prišel Meteorplast Šicbar. Slovenska ženska reprezentanca se bo v kratkem pomerila v zaključnih kvalifikacijah za nastop na evropskem prvenstvu. Generalko so varovanke selektorja Draga Adamiča opravile na Češkem. Na prvem obračunu so Slovenke povedle, z desne strani je žogo v mrežo pospravila Ines Ermenc. Nato pa je sledila smola in nerodno odbita žoga, ki je na 8 metrih prišla do Šturmove, Čehinje so izenačile na 1-1. Slovenke so imele pobudo, zgrešile so nekaj lepih priložnosti, ko pa so žogo uspele usmeriti v okvir vrat, se je izkazala domača vratarka. V 31. minuti je Anja Žvokelj stekla v protinapad, pred vratarko pa rutinirano zaključila. Čehinje so poskusile z razdalje 2 za povrstjo, vendar pa je bila Valentina Štebih na mestu. V zadnji minuti tekme pa je na prazna vrata še enkrat zadela Žvokljeva. Dan kasneje je bila na sporedu še ena tekma, ki se je odvijala po zelo podobnem scenariju kot prva. Če je na prvem obračunu blestila Anja Žvokelj, je bila tokrat avtorica zmage Anja Ložar. Njena sta bila prva dva zadetka v 9. in nato še v 33. minuti. Čehinje so res da uspele znižati, a je Maja Zajc zapečatila usodo tekme. Dve vzpodbudni zmagi za Slovenijo, ki bo v kvalifikacijski skupini igrala skupaj z Italijo, Portugalsko in Belorusijo. V drugem krogu druge lige je bilo srečanje Proteusa iz Postojne in Ekstrema prestavljeno. Miklavš TBS-tim 24 je na gostovanju pri novincu Ribnici prišel do točke z remijem 4-4. Na lestvici imata Kiks in Ekstrem 3, po eno pa Ribnica in Miklavš TBS-tim 24. Slednji ima že 2, preostali pa po eno. Proteus Postojna je še pri ničli. V naslednjem krogu gre postojnski predstavnik v Maribor, Miklavš TBS-tim 24. Kiks pa na policah igra proti Ribnici.
Poglejmo si še lige mlajših. Nepopolni trije krogi so bili odigrani v ligi U19. Trzin, Mlinše in Ekstrem imajo 2 zmagi in 6 točk, potem pa 6 klubov z 1 zmago. Miklavž 24 pa je še pri ničli. Pri U17 sta najbolje v sezono vstopila Mlinše in Sevnica, tudi v tej starostni kategoriji sta bila odigrana nepopolna 2 kroga. Liga U15 pa je razdeljena na vzhod in zahod. Na vzhodu je Dobovec po zmagi s 13-1 prvi na lestvici, na zahodu pa je 8 ekip. Ekstrem, Dobre polje in Ribnica trenutno držijo prvo mesto. Pri U13 pa se prvenstvo še ni začelo. Najmlajši se bodo na parket podali zadnji vikend oktobra, ko bo na sporedu prvi turnir v Ljubljani. Od vas pa se ob ligaškem premoru poslavljamo z najlepšimi 10 zadetki prvih 4 krogov. Se vidimo!